V Kostanjevici novega sporazuma o izvedbi investicije zaradi kratkega roka še niso uspeli natančno preučiti. Po hitem pregledu, ki sem ga pač pogledal sam, večinoma sem ga tle prebral, vidim, da to za našo občino praktično ni sprejemljivo in z tega vidika si pač predstavljam, da je to zgodba končana. Zahteve, ki jih v novem sporazumu občini nalaga direkcija za vode, so po oceni župana nemogoče. Kot je še pojasnil svetnikom, bi morala občina med drugim poskrbeti za vso potrebno tehnično in investicijsko dokumentacijo. To pomeni, veste kaj, od projekta naprej do gradbenega dovoljenja, pridobiti vse služnostne pravice. Že sedaj vemo, da jih nismo mogli dobiti, tudi zdaj ne bomo. In to je samo zapravljanje časa ali pa, ne vem, trošenje energije za nič. Našega vprašanja, ali si je direkcija za vode, ki bi morala občina mesečno poročati o napredku pri pripravi dokumentacije, z novim sporazumom pilatovsko umila roke, župan ni želel komentirati. Povedal pa je, da je sporazum oblikovan na državni ravni, pogoji pa naj bi bili enaki za vse občine s tovrstnimi naložbami. Tako je saj v dopisu navedeno, bom pa seveda s svojimi službami to poskušal čim prej nekako analizirati, se zanimati, obvestiti civilno inicijativo, če imajo oni še kak predlog, mogoče boljše, pa da je sprejemljiv za direkcijo in ne rečem, da je to pokopano. Idejni zasnovi protipoplavne zaščite, kot je znano, nasprotujejo v civilni inicijativi. Po besedah župana so načelno podporo k 6,7 milijona evrov vrednemu projektu sicer pridobili pri okrog 80% lastnikov zemljišč. Moj komentar je tako, imeli smo priliko, vzeli nismo, če bo odplaval proti Zagrebu, bo pač odplaval. Jaz se zato ne morem uničiti svoje zdravje, ne vem, moje življenje tudi nekaj pomeni, zato bom to zadevo končal.